Ja, danes bom predaval Sokratu iz preprostega razloga, ker se mi zdi, da ima nekaj zapovedati, kar zadeva znanost kot takšno. In nahajamo se v hiši znanosti, tako da se mi zdi, da je Sokratova misel, čeprav stara 2500 let, vendar je lahko aktualna. O Sokratu bom govoril še iz enega posebnega razloga, namreč tega, da se danes pravzaprav kot znanost vedno bolj razume naravoslovna znanost, medtem ko se družboslav in humanistika nekako oddaljujete od tega pojma, pa ne zato, ker bi sami to želeli, ampak zato, ker ju pravzaprav ta rigorozna naravoslovna znanost sama oddaljuje. Skratka, gre za nek konflikt med naravoslavjem in družboslavjem in zdi se mi, da je Sokrat nekdo, ki bi ga lahko rehabilitirali na strani tisti, ki zagovarjajo ona družboslavna znanost. Učena nevednost je skratka nek koncept, glede katerega se v stroki mnenja zelo razhajajo, namreč nekateri interpreti menijo, da je Sokrat za to vednostjo zagotavljal neko višjo kvaliteto vednosti, neko kontrolno vednost, počo katerega, katere vemo stvari, ki jih ne vemo. Po drugi strani imamo resne strokovnjake, ki dokazujejo, da pravzaprav Sokrat ni mislil nič od tega, da pravzaprav niti ni trdil tega, da ve, da nič ne ve, in da je pravzaprav ta misel, ta moto nek konstrukt kasnejših interpretacij. Jaz mislim, da marsičesa, predvsem neke skromnosti, ponižnosti, predvsem se lahko naučimo tega, kar je bil njegov recimo temu večjo na svet vsakomur, da je namreč neraziskano življenje nevredno živeti. Se pravi, življenje, naše življenje mora biti take vrste projekt, v katerem raziskujemo. Se pravi, raziskujemo pomeni tukaj, da pridobivamo znanje. Konkretno je Sokrat imel v mislih predvsem znanje o sebi, se pravi, da se spoznavamo. In zdi se mi, da je natanko to tisto, kar nam danes najbolj manjka. Se mi zdi, da smo zašli v neko ero, v obdobje nihilizma, v katerem brez glavo tavamo, živimo ne da bi iskali smisel, a prepuščamo se potrošniški mentaliteti, iščemo službo, ne da bi vedeli, zakaj iščemo službo, pravzaprav živimo v nekem času popolne dezorientacije. In Sokrat je ta, ki nam tukaj daje nek smisel, in tudi nekaj napotila, kaj početi z našimi življenji. Verjetno istega kot kakšnokoli drugemu, kot rečeno, mislim, da bi predvsem svetoval, da naj si prizadevajo za moralnostjo, za moralnim življenjem in da seveda predvsem naj v življenju raziskujejo in spoznavajo samega sebe.